se moramo sam preobleči iz tega polovarja, pa mal zrihtati tole, ker ne moram lep predstaviti vemec v tem polovarju. Kojiš mi lak, da bo se šlo tako, kot more in to je to, grem se preštimati. Dobrodošli v enem dnevnem vlogu, čisto slučajno prvi video, ko ga gledaš. Živjo, sem Nina, sem fizioterapeutka, trenutno sem študentka druge stopnje fizioterapije in danes imam predstavitev in to čez pol ure. Mečkam grem za to predstavitev ponoviti, tako da čisto vidim, kaj bom povedala, ker nisem čisto zihar. Plus, današnji dan se ni začel čisto tako, kot sem mislila, zaradi tega, ker sem zaspala, mogla bi ostati ob petih, ostala sem ob pol sedmih in posledično mi je v vodo padalo še nekaj drugih stvari. Zaspala sem pa zaradi tega, ker sem včeraj zvečer 20:10 oddala nalogo za statistiko, da pa sam pogledam, če je to že kdo videl ali ne. Zgleda, da ne, ker folk to vzjutri še ne dela, valjda. Jaz, kadar grem prepozen spat, če pač ne spim, 8 ur se zna zgoditi, da zaspim. By the way, jaz ne zaspim zaradi tega, ker bi se druga sama zbujala ob petih in cenila to, da lahko ostanem. Ne, jaz zaspim zaradi tega, ker imam budilko, ampak sem jo sposobna v spanju izklopiti, če imam telefon prebliz. Se je tudi že zgodilo, da sem ostala, šla do omarce, izklopila budilko pa šla nazaj spat. Tako da, če spim približno 8 ur, nimam težav. Budilka zvoni, ostanem in to je to. Če spim manj kot 8 ur, takrat se pa malo zatakne. A ja, pa še to. Drugač, me danes čaka en kar tak pester dan, veliko enih stvari se bo dogajal. Prvo imam tele seminarske vaje, potem imam eno preiskavo, katere se po resnici povedan zelo bojim. Jaz se moram še učiti za izpit, ne vem kam bom to umestila v današnji dan, ampak fino bi bilo, ker še nimam pojma za izpit, ker je nasleden teden. Začer pa, da malo odmislim vse skupaj in malo spucam glavo, grem pa na en event na faks. Tako da ja, to je to, zdaj pa res. Grem se pripraviti za predstavitev. Imamo lih pauzo, jaz sem si na en list napisala zdajle, kaj imamo še eno nalogo, predstavitev je bila mislim, da uspešna, jaz se pa odpravljam k zdravniku in dejansko se moram brhitati v mes, ko bomo nadaljevali to, tako da sploh ne vem, če bom lahko to povedala, malo zmede zdajle. Grem se zrihtati. Zelo na hitro sem se mogla zrihtati, iskreno sem mečkan živčna, ker ne vem, kaj me čaka. Vem, da grem slikati glavo, ne vem pa, kaj zares me čaka, tako da. Držimo pasti, vse je good, to je to. Jaz sem doma, ne vem kaj točno je, ampak vem, da ni tist, kar bi bilo najhujš možen. In v lajfu še nisem na toliko sila. Res. Jaz se grem preoblečiti, učiti, ker pol moram na en event, tako da gremo. Hitro sem šla kupiti barvice pa čokolade, takele zadeve, za darilo za otroke iz socialno ogroženih družin, ker grem danes na en dobrodelen dogodek na faksu. Kupila sem še malo za darilo zavijati, ker moram pošo darilo za pa ga nekam skriti, predem prije domov. Pa valjda moram zaviti tudi svoje darilo, tole. Pa še tole sem si prvo šla. Svoje darilo za božičko zavijem, ker vem, da mi ga noben drug ne bo. Pokažem pa še tole. Tole je moje kosilo danes, zaradi tega, ker nimam časa, ker bi res rada izkoristila tole, kar mi je še ostalo za učenje. Tam nekje ob 6 se moram že naštimati za to, da grem na ta event. Grem tole pojesti in potem izkoristim učenje. Mi spet že v torek, danes je sreda in nisem v resnici se še zares lotila, tako da kriza. Božička sta outfit je ta prav, darila tudi zavijam.
tule gre danes z mano na faks. Čas je za to, da grem zdaj dejansko se učiti. Nič. Tole statistiko postim za jutro, imam pa zdaj dve opciji. A se grem uprat glavo, ali ne. Mislim, da bom kar uporabila suhi šampon in si probala malo skodra, da pokrijem to, da nimam uprane glave, ker se mi res nada. Tole je nek neuspel poizkus hitrega kodranja. Bom očitno imela lase za ušesi, ker gledam, kot da me je en malo pretepil. Ja. Nič ne bo drugače kot prej, ne. Ne imam ok, ampak gremo takole. Mi je zelo žal. Ok, zdaj smo pa že na poti na tale dobrodelni stand-up in v bistvu s tem zaključujem tudi ta video. Upam, da ti je bil všeč, kakšen takle kratek bo mogel daj vmes sprejeti zaradi tega, ker drugače mi ne bo ratal objavljati vsak teden. Ok, lepo se imejte, se vidno, čau.